Bomo kar začeli, ja. Dobar dan, dobro večer. Vsi prav lepo pozdravljeni v knjižnici Domžale v okviru Demokracije magazin Tura oziroma vse slovenske turneje naše založbena obzorja, na kateri prirejamo pogovore o različnih slovenskih krajih z avtorji knjig, ki so šle pri naši založbi Nova obzorja ali pa tudi pri drugih založbah. Prav lepo pozdravljeni tudi vsi tisti, ki nas spremljate v neposrednem prenosu preko spletne strani demokracija.si. Današnji pogovorni večer organiziramo skupaj z občinskim odborom SDS Domžale. Naš današnji glavni gost in sogovornik je ekonomist in raziskovalec urbovskih arhivov dr. Rado Bezdir, s katerim bomo... spregovorili o njegovi obsežni knjigi Vzporedni mehanizem globoke države. V njej je predstavil epopejo nastanka in transformacije vzporednega sistema komunistične partije in UDBE od povojne ustanovitve družbe Safti prek schem vzporednega bančištva v Ljubljanski banki, prenosa kapitala v tujino in njegove ponovne vrnitve v Slovenijo, pa vse do druge sanacije slovenskega bančnega sistema in afere iranske milijarde. Z nami pa so tudi podžupan občine Domžale in predsednik občinskega odbora SDS Domžale, magister Tomaž Deželak. In kandidata za poslanca Državnega zbora Republike Slovenije, gospa Julija Herle. In gospod magister Rado Gladek, ki je tudi podžupan občine Trzin. Z njimi pa bomo spregovorili o aktualni, lokalni in državni problematiki ter prihajajočih volitvah. Vsi skupaj torej lepo pozdravljeni. No pa kar začnemo. Gospod Deželak, na vašo pobudo smo danes tukaj v knjižnici Domžale. Zakaj menite, da je pomembno, da dr. Rada Bezdirja in njegovo knjigo Vzporedni mehanizem globoke države spozna širša slovenska javnost, tudi prebivalci Domžal, Trzina in drugih okoliških krajev? Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, hvala lepa za besedo. Za začetku bi se rad vam vsem zahvalil, ker ste v takem velikem številu prišli do Domžale. Res najlepša hvala. Tudi v mojem imenu, torej v imenu občinskega odbora SDS, bi se rad, ko je lepo doktorju Bezdirju, zahvalil za čas, ki si ga je vzel, predvsem pa tudi obema kandidatoma na naši listi SDS, torej Rado Gladku in pa tudi Herle, ki oba kandidirata v 40 in 14, to je Domžale 1 in Domžale 2. Glejte, na vaše vprašanje je zelo lahko odgovoriti. Ne? Mislim, da je nekatere stvari potrebno prej razčistiti, gremo lahko naprej. Ne? Torej, marsikakšna informacija je tukaj zanimiva za nas vse. Jaz moram priznati, da mi je iz te knjige nisem se čisto do konca prebil, ampak je pa zelo, zelo, zelo zanimiv. Tudi v službi kar nekaj ljudi sem že srečal, tako da tukaj noter nastopajo. Tako da jaz sem izredno hvaležen, da sem lahko v tej eminentni družbi in še enkrat hvala lepa, no, ko ste prišel. Tako da hvala lepa. Hvala. Za začetek povem nekaj besed o dr. Radu Bezdirju, zaposleni na Fakulteti za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije Univerze na Primorskem ter na Mednarodni fakulteti za družbeni in poslovni študij v Celju. Poleg akademskega dela je kot finančni forenzik tudi zunanji strokovni sodelavec preiskovalne komisije Državnega zbora Republike Slovenije. Njegovo raziskovalno področje zajema ekonomiko tranzicije, ekonomsko zgodovino in finančno forenziko. Je avtor številnih strokovnih in populističnih člankov, poznan je tudi kot odličen raziskovalni novinar, zelo oster kolumnist in zanimiv televizijski komentator. Gospod Bezdir, za začetek bi vam postavil na klasično novinarsko vprašanje. Zakaj in kdaj ste se lotili raziskovanja urbovskih arhivov? Je tudi hvala za vprašanje. Preden začnem odgovarjati, hvala za organizacijo, hvala, ker sem danes lahko z vami. Lep pozdrav vsem, ki ste si danes vzeli čas. Upam, da je pred nami prijeten, zanimiv večer. In seveda lep pozdrav vsem, ki nas spremljajo tudi preko spleta na live streamu.
Jaz nikoli nisem imel ideje, da bom šel v resnici v tako imenovani arhiv Udbe, pa delu na udbovski dokumentaciji, niti sanjali se mi ni, da bi bilo kaj takega možnega. Ampak moje preiskovanje, zakaj je Slovenija kot zgodba o uspehu doživela tak silen krah v obdobju od 2008 do 2012, ostale države pa so se hitreje pobrale z manj problemi, ne, me je navedel, da začnem preiskovati, kaj točno je tisti problem v naši tranziciji. In seveda to, kot sem se fokusiral na nekaj drugega, kot se sicer moji kolegi, pa tudi jaz, ekonomisti, smo se do takrat fokusirali na vse možne makroekonomske zgodbe. Jaz sem rekel, grem v mrežja pogledati. Ne? In bolj, ko sem preiskoval mrežja, bolj mi je bilo jasno, da se moram premikati proti začetku 90-ih let, ker tam se je začela privatizacija in tam so se v mreži oblikvala. In ko sem prišel do začetka 90-ih let, sem ugotovil, da jaz vidim vseh teh podjetij, ki so pol se sestavljala v mrežja, in skupen imenovalec in to je, vsakom je bilo prisotno neko podjetje iz davčne oaze, ki pa je sodelovalo samo s slovenskimi podjetji. To je bilo slovensko, ampak pokrito z nekim slamnatim lastništvom ali pa z odvetniki po Luksemburgu, Lihtenštajnu, Cipru, britanskih deviških otokih. In tam je pa rad zid, ker da grem pa pred letom 90, ne, pa ni več kakšnih posebnih baz podatkov, ki bi bile vsaj zanesljive ali pa splošno dostopne, ki bi pokazale, kako je to v socializmu bilo sestavljeno. In po neki premisleka sem en dan dobil novo idejo, ne, gremo mi v udbovski arhiv, ne. In nisem toliko zdaj na glas govoril, ne, ki je zdaj, da ekonomist reče kolegom, jaz grem pa zdaj v udbovski arhiv, bi rekel, ok, pezdel je pa zdaj konc, ne, da gre pa sam še pred Norišenci. Ampak, ko sem prvič kje prišel, sem imel občutek, da bom res šel v Norišenco, ne, ker že prvo dokumentacijo, ko sem jo naročil, ugotovim pod prvo, da dejansko je partija s pomočjo slamnatih lastnikov, ki so bili Udba in švicarskih tihotapcev cigaret, v Lihtenštajnu leta 51 naredila prvo offshore podjetje, ki ga smo ga Slovenci imeli. In da je bilo to povezano z pranjem denarja, ki je prišel iz preprodaje, nelegalne preprodaje cigaretov na italijanskem tržišču in se je pol usmeril v to, da se je sestavljati začela usporedna ekonomija na Tržaškem in Goriškem, ki se je pol do 90-ih razvila v pošast. To drug dokument sem pa videl, kako praktično vrhovi slovenske države v Socialistični republiki Sloveniji zapirajo proračun, tako da rečejo, ej, v proračunu ni denarja, švercite cigarete. Kar je nora pozicija, ne. Mislim, če bi na Fursu najdel tako zgodbo, ne, da je naprimer Šircele rekel Stušku, v proračunu ni denarja, ampak švercite cigarete, jaz mislim, da bi vas bilo do neskončnosti sram, kakšen gnoj od države je, ampak ta gnoj od države je bil. V proračunu ni bilo denarja, pa so rekel švercite čike. To je apsolutno lopovska kriminalna struktura, ne pa država, ne. In če to reče, sam Popit, ki je bil takrat na vrhu CK, pa veste, s čem imamo upravka, s kriminalom. In potem sem se začel od 51. premikati proti 90. letom in sem videl, da je dejansko sistem se nadgrajuje. Najprej gre noter banka v Sloveniji, proti koncu gre noter še banka v Švici in preden pade berlinski zid, se začne izvoz družbenega kapitala v tujino, potem pa se v 90-ih letih začne vračati kot privatni kapital in začne kupovati slovensko ekonomijo. Hkrati pa bančni sistem notri non-stop zliva denar. To je bil ta famozni nacionalni interes, o kateremu so govorili. In to se je bohotel, in vse delovalo po enih usporednih mehanizmih. Se pravi, mimo zakonodaje, regulativ, internih predpisov, česarkoli. Dokler ni do leta 2008 nastala iz tega ena ogromna finančna piramida v bančnem sistemu, ki je ekstremno kolapsirala in sesula slovensko ekonomijo. Kaj pomeni, da ta usporedni mehanizem, ki je bil res desetletja skrit, ampak dobro strukturiran, ne, je praktično pripeljal našo družbo do samega bridkega konca. In to bi bilo tam nek v kratkem
ta celotna moja epopeja proti arhivu Republike Slovenije, ki je bila pa pol na koncu res, je mi dala neverjeten rezultat. Ne. Veste, jaz sem tam prišel, ne, pa sem dojel po ene dveh mesecih, da me čaka približno milijon strani za prebrati. To mi je bilo jasno, da je to 3 leta, sigurno, po tam malo. Ne. In se je bilo treba odločiti, da mi je zdaj 3 leta to bral, ne, pa prišel do ničesar, ali bom naredil research. Ampak mene je toliko zanimalo, da sem kaj nadaljeval, tudi če ne bi nič dubil. Ampak na koncu sem dubil, presenetljivo, glede na to, da so arhive uničvali. Ja, v bistvu v knjigi drugo poglavje si pomenoval rojstvo partijskega Leviatana. Ja. Nekaj si v bistvu o tem že povedal zdaj, ne? Uh-huh. Pričemer si to prvo pod poglavje znotraj tega začel s Saftijem. Ne? Ja. V bistvu vemo, da je širša slovenska javnost prvi za Safti nekako slišala šele v Kučanovem klanu leta 1996. Uh-huh. Ti pa si tukaj v bistvu vse to podrobno nadgradil. Ja. Danes je med nami tudi Jože Biščak, ne? Da še en aplavz za njega. Posebej sem ga pa izpostavil zaradi tega, ker je bil on del Slivnikove četice, ki je to preiskvala, ki je zavohala, da tukaj nekaj je, da se nekaj dogaja, da v to našo privatizacijo prihaja en čuden kapital. In tudi, da je iz socialistične republike Slovenije družben kapital zginil. Prele, ker smo bila dole na kavi, mi celo kazal en zelo zanimiv posnetek ene položence, ki je ena fiktivna položenca, ki je GZS nakazala denar preko Adita na Safti, ne? Kot višje oblike med malo obmejnega sodelovanja. Kar je seveda eufemizem za to, da so nakazali po kanalu, ki je bil vzpostavljen že od leta 51 denar in ga umaknili ven. Ne. Ampak problem Slivnikove četice je bil, ne, pa hkrati tudi njihova sreča. Problem je bil, da nisem imel dokumentov. Te dokumenti so prišli šele v arhiv leta 2007, ko je tedanja vlada, to je bila SDS-ova vlada, v državnem zboru pa sprožila, da gre arhiv Udbe iz Sove proti arhivu Republike Slovenije in postane dostopen za raziskovanje. In jaz sem dejansko dobil vso dokumentacijo in pokazal, da je Slivnikova četica imela zgodbo. Imela zgodbo, sem ni imela pa dokumentov. Zato je v tistih 90-ih prišlo do take relativizacije, da so vsi oni nori. Oni še kako niso bili nori. Zdaj pa kje je bila njihova sreča, da niso imeli dokumente. A veste, zdaj vse je minilo ene 30 let od štarta privatizacije, ne? Jaz to relativno lahko rekonstruiram pa dam ven. V času hardcore privatizacije, ne? Da bi pa oni imeli dokumente in jim prekinili ta tok denarja, s katerimi so oni spet osvojili centre moči in zavladali državi, pobili bi jih. Stavno bi jih pobili. Kakorkoli že, ne? Trajal je dolg časa, ampak zdaj vemo, da je Slivnikova zgodba in Slivnikova četica je še kako dobro vedela, zakaj gre. A ne, v bistvu podrobno se ukvarjate tudi z Aditom, a ne? Uh-huh. Se ga tudi spomnimo iz Slivnikovega Kučanovega ja. Klana. Pišete, da je bil Adit kanal za transfer sredstev finančno pod zemlje. Ja. Lahko to nekoliko pojasnite? To je fascinantna zgodba, ne? Da smo imeli v času Socialistične republike Slovenije, ki je nek do leta 86, podjetje, ki ni obstajalo. Spravo, tudi ni bilo nesozne tost, ni česar ni bilo. Račune so plačevali tako, da jim je SDK skriti račun odprl. Sicer niso obstajali, bili so pa spravljeni v okvir DZS-ja. In iz dveh dopisov, ki sem jih uspel pridobiti, razumemo tudi to, ne, da je šlo za podjetje, ki je bilo v lasti Socialistične zveze delovnega ljudstva. Kako to vemo? Iz dopisa, ki ga je podpisal leta 1973, sam sekretar Republiške konference SZDL, Milan Kučan. In ta podjetje Adit je bil ključen, da je prišel denar iz Slovenije do Trsta, od tam naprej je pa potoval v Luksemburg, Švico, tam potuhnu se in se vrnu v našo privatizacijo.
Ampak, razumete, o čem govorim, da je imela SZDL svojo zasebno firmo, ki jo ni inkorporirala kot firmo, ki bi obstajala znotraj socializma. Ne? Njihov direktor te firme Radit je bil celo v enemu izmed organov tedanjega izvršnega sveta, tedanje vlade, da je koordiniral odtok denarja. Odkud je pa ta denar odtekal? Ne? Iz gospodarske zbornice Slovenije vemo dokazano odtekal. Potem je odtekal iz Banke Slovenije, potem pa od fiktivnih kreditov Ljubljanske banke. V knjigi imam celo schemo, kako to teče, in ta schema je zanimiv, narisana bila za strani službe državne varnosti. Se pravi, vemo nedvoumno zdaj, kako je to potekalo in vemo, da to ni šizofrenija, ampak se je realno zgodil in vemo, da vsaj dva predsednika potem Slovenije, samostojne Slovenije in sicer Milan Kučan in Danilo Tirk, da sta še kako dobro vedla za ta Adit in njegovo vlogo pri izvozu kapitala, ker sta bila človeka, ki sta se s tem aktivno ukvarjala v času svoje politične karijere. In Adit je nekaj najbolj pošastenega. Samo še en kratek drobec bom povedal, da te razumel pomen Adita. Ko začne Adit prihajati iz družbenega podjetja v zasebno podjetje, je njegova prva schema lastniško ugrabitev tednika Mladine. To je začetku 90-ih, takrat, ko se je zgodil on čudežni preobrat v uredniški politiki Mladine. In to pa seveda, ko pride ven denar iz usporednega mehanizma in to požre. Ne? In še en detalj, jaz vem, ful veliko govorim, no, tako da, ampak se vam upravičujem, čas, ko me požene, se to kar ne neha. Ja. Drug zanimiv detalj, ko je šel ta družben podjetje Adit v stečajne, je bil pa stečajni upravitelj Franci Perčič, kasnejši svetovalec predsednika Republike Slovenije Milana Kučana. Krog zapira pri istih fantih. Ne? Kako pa se je vzpostavilo to vzporedno bančništvo? Ne? Kot vemo, je imel pri tem pomembno vlogo tudi Niko Kavčič, ja, ki pa je potem konec 80-ih let prejšnjega stoletja sam se je prikazoval kot nekakšnega disidenta komunističnega režima. Ja, leta 68 je bil predsednik slovenske vlade Stane Kavčič in Stane Kavčič je dojel, da komunistična ekonomija nikamor ne pelje. On je bil po duši še vedno socialist, pa je verjel v ta svetovni nazor, ampak je pa razumel, da je to vse skupaj en navaden sranje. In on je šel v zgodbe, da bi mogel slovenske družbe postati delničarske družbe, se pravi, da se vrne zasebna lastnina, da se upravlja podjetje učinkovito in po ekonomskih kriterijih. In ena izmed zadev je bila tudi, ki jo je imel v planu, da naredi močno slovensko banko, ki bo podpirala slovenska podjetja. In tukaj se je pojavil Niko Kavčič, ki je zelo za to, da nastane ena slovenska banka, ki bo kandidirala zagrebskim bankam pa beograjskim bankam pri pridobivanju kapitala in financiranju slovenskih podjetij. Ampak Niko Kavčič kot Niko Kavčič to združeno banko potem premakne v usporedni sistem. In mi vidimo zelo široko zgodbo, kako nastanejo davčne v Švici in v Lihtenštajnu najrazličnejša podjetja, imenovani črni fondi, kamor se zliva denar. Zgodba je bila pa taka, vrh Ljubljanske banke zavzame ekipa iz usporedne ekonomije iz Trsta v celoti. To je pravzaprav prvi odsek, tretji odsek prvega oddelka uprave državne varnosti, ki se imenoval ekonomski oddelek. Vsi se preselijo zdaj na vrh banke. Potem so pa kreditojemalci od banke, ki vstopijo v to schemo ustanavljanja črnih fondov in direktori vseh teh podjetij, ki vstopijo v schemo, so ljudje, ki so prišli spet iz ekonomskega oddelka uprave državne varnosti, dobršen del, naprimer Karlo Kranc ali pa Franc Debec, celo iz tihotapskega dela uprave državne varnosti. No in zgodba je bila taka, da je Ljubljanska banka jim dala kredit, zato da bi oni uvozili surovine in material za proizvodno.
tega niso direktno vozili, ampak preko enega posredniškega podjetja, ki so ga obvladovali. In to posredniško podjetje je za to storitev uvoza vzelo provizijo. Ta provizija je šla na račun odprt pri banki Vegelin v Sant'Gelnu, račun se je imenoval OD1007, iz tam je pa denar frčal po usporednem mehanizmu, ki je bil že prej v Trstu vzpostavljen in ki se je razvijal vsa ta leta. In na koncu seveda se Niko Kavčič sam ni mogel zadržati, ne, in je začel privatizirati te črne fonde in začel vlačati denar v svoj žep. Ne. Inkorporiral je podjetje Atko, kjer so bili noter Anđelković Đoka, prvi švercar za zvezdno udbo, Todorović Bata, prvi poslovnež z izjemnim sumljivim slovesom pri vseh takih posredniških poslih in prvi jugoslovanski milijarder, padu zaradi Kobajagi Rankovščine, Miloš Ogrizek, načelnik uprave državne varnosti leta 1966, sicer po vojni švercar za UDV, in Niko Kavčič. In bo so denar napolnili v to podjetje in prišli do Ljubljanske banke in vprašali direktorja Ljubljanske banke, če jim da kredit. Direktor Ljubljanske banke je bil pa nihče drug kot Niko Kavčič. In to je bil prvi bankstarski posel, ker je model sam v sebi dajel kredit. No, partija jih je takrat dobila in jih je razgonila. Ne? In zato je Niko Kavčič mogel jeti. Prvič, ker je spervertiral idejo reform od Staneta Kavčiča in drugič, ne, ker je kradil. Partij je kradil. Tok je bil že samozavesten, da to lahko naredi, ne, da je šel partijo kradati, pa udbo preslepati. A zdaj pa na njega so spustili Janeza Zemljariča, pa veste, kako je to zgledalo. Brutalno, ne, ker pač un model je tak, kaj je. Kakšna so bila pa potem ta razmerja med zvezno in v bistvu republiškimi udbami? Kako je bilo s tem? Ja, zelo zanimiv pri ilegalni trgovini, ne? Kar je spet eufemizem za to, da švercaš kot država, švercaš cigarete, alkohol, droge, zlato, dragulje, vsega boga, ne? Je prišlo leta 51 do pravzaprav razpada. 51 ga je konferenca, jo omenjam tudi v knjigi, tudi dokumenti so objavljeni, in grede, na koncu imate 100 strani najbolj juicy dokumentov, res takih za prste obblizant, ki jih pač nihče ne more reč negirati. Ne? In se na tej zvezdni konferenci, ki jo vodi šef za zvezen šverc uprave državne varnosti, Slovenc Vidko Hlaj, dogovorijo, da kot prvo republiške udbe ne posegajo na isti trg, se pravi si ne konkurirajo s cigareti v Italiji, kar je posledica tega, da je prišlo do velikega problema med hrvaško in slovensko udbo, ki so se mestoma, sta se že praktično streljali, kdo bo švercu Italijanom cigarete. Ne? Druga zadeva, ki jo dogovorijo, je, da narkotike striktno samo makedonska udba dela, kar je zanimiv, ker imamo podatke o temu, da je pa koordiniral trgovino z narkotiki makedonske uprave državne varnosti še en slovenski narodni heroj, ne, Edo Brajnik. Zdaj, veliko imamo teh narodnih herojev, ki so švercali, to je tudi zanimiv. Naslednjič, ko me je v Zveza združen borcev pojavil, povabila, da jim to povem in bom razložil, kakšen je ta prav CV od njihovih herojev. No? Tretjič pa, da vsaka uprava državne varnosti v Švici odpre svoj račun in zvezni upravi državne varnosti samo še nakazuje provizijo. Sicer pa nobene posebne koordinacije ni, vsaka dela za svoj žep. Ne? Zdaj, te dogovore se niso iztekli zaradi tega, ker je hrvaška udba začela delati dumping, se pravi, čike je ponujala po Italiji po ful nižji ceni in problem v slovenske udbe postaje vse večji, ampak slovenska udba ne bi bila slovenska udba, če ne bi najdla tudi način, kako jih nategniti. Priključila se je na še večjo švercarsko verigo, še na jače kriminalce, ki so ji pol omogočali, da praktično
prodajajo vse, kje do Ancone, čike, ki jih uprava državne varnosti šverca. Zdaj pa, kdo je pa na drugi strani bil, ne? Ja, nič drugega, sami kingpini italijanske mafije, med drugim je tam posloval v teh letih tudi znameniti Charles Lucky Luciano. Čudoviti, čudoviti poslovni partneri tega sistema, krasen ga pred letom 90. Ne? Tretjemu večjem poglavju ste dali naslov tranzicijsko omrežje. Ja. Nekako v času demokratizacije smo naivno mislili, da bodo s spremembo sistema, s partijskim sestopom, z oblasti in z denacionalizacijo komunisti ostali brez vsega. Ne? Kot vemo, se je zgodilo prav nasprotno. Očitno je bilo, da so se na ta sestop zelo dobro pripravili. Ja, zagotovo. Ne? Leta 89 se začne izvažati kapital, ki je nekot leta 90 do 93 se začnejo čistiti sledi, da je ta kapitalsko substaju. Nekje leta 97 se pa premočno zlije v ta kapital v slovensko ekonomijo. In iz Saftija, ne, nekdanjega udbovskega holdinga, inkorporiran ga leta 48 z sovražnim prevzemom in izrivanjem malih delničarjev, koliko je to smešno, ampak tako dejansko so delali, ker najhujši kapitalisti, oni prav barbarskega tipa iz Dickensovih romanov. Seveda, kapitalizem počnejo ljudje, ki isti cajtel v Sloveniji zapirajo podjetnike, pa jih streljajo, ne, pa nacionalizirajo podjetja. Ampak ta Safti, ne, se pretvori v KB19.9. In KB19.9 se v navezi z banko, ki so jo ustanovili v Švici z izvozom tega kapitala, razlije po slovenski ekonomiji. Zdaj, najbolj znano njihovo lastništvo je v Mladini, pa v Mark Medicalu. Mark Medical je tist, ki so prodali srčne upornice in ocena je, da so jih preprodali zdravstvenemu sistemu, torej javno ki temelji na javnofinančnih sredstvih, za nekaj 100 milijonov preveč. Ampak oni se razlivajo še naprej, postanojo lastnik v Istra, Benzo, Aktuala, ITU, v MIP-u, v Deželni banki Slovenije, klirinško-depotni družbi, ampak mi tega sploh ne vemo. Ne? In pobirajo vse večji del slovenske ekonomije. Mimo grede podjetje, ki ga je Udba ustanovila leta 51 v Lihtenštajnu, je živi do leta 97. Podjetje, ki ga je Matija Maček v imenu SZDL-ja ustanovil v Lihtenštajnu leta 54, Komeksim živi do leta 93. Se pravi, nam se sploh ni predstavljalo, nismo si mogli predstavljati, da smo mi osamosvojeni v kapitalizmu, tam so pa še Mačkova podjetja. Na? Potem podjetja, ki so nastala leta 1968 v shemi usporednega bančništva, se začnejo ukinjati leta 2017. Čist nedavno. Ne? Hkrati se pa oblikuje mreža hollywoodskih zgodb po uspehu, ne? Nekdanjih udbovcev, ki kar naenkrat postanajo podjetniki s polno guzico denarja. Naprimer, da vam povem primer, jaz obravnavam naprimer Isajloviča, Zemljariča, prvič so to resni popis njihovih poslovnih karier. Ampak naprimer, Ivan Pušnik. Ne? Ivan Pušnik je bil v 80-ih zadolžen v službi državne varnosti za nemško govoreče področje, se pravi cela Nemčija, Avstrija, to je bil on ta prvi operativc tega. Tam nekje leta 1992, ne, pa za svojim ciprskim podjetjem Navgas Invest postane soustanovitelj Faktor banke. Razumete, kje je zdaj on na redu? Odkot je on zdaj do Lihtenštajna prišel? Seveda, usporedni mehanizem. Noben od nas ni imel denarja takrat 92. ga da banke ustanavlja, pa ben od nas ni vedel, da greš na Cipar podjetje ustanavlja. Ne? To je bila samo ta ekipa. No, Ivan Pušnik se pol razvije preko energetskih poslov do našega prvega oligarha, ki danes živi in dela v Švici in ima res nekaj denarja pod palcem. Ne? Ampak to je omrežje, ki nastane dobesedno čez noč in nastane čez noč lahko zaradi tega, ker sedi gnezdi na usporednem mehanizmu. Vila v Švici ima pa tudi, če se namotim, pilovski tajkun Darko Horvat, ki pa je očitno tudi povezan
sensorijnih mehanizmov. Ja, morda nekoliko bolj posredno. Jaz opisujem eno fantastično zgodbo iz arhivov, ne, na kateri zraste Faktor banka in potem tudi Darko Horvat, in sicer prikrito sodelovanje med Mosadom in Udbo. Ampak ta udbovski del, ne, vodijo izrazito Slovenci, najprej Edo Brajnik, potem pa Vitko Hlaj, ki sem ga že omenil. Ne. In na podlagi tega kapitala, ne, se začne sestavljati omrežje Aktive in Faktor banke, za katere danes vemo, da je zginilo 188 milijonov evrov in za katero tudi vemo, da njen veliki mastermind Darko Horvat ni nikoli prišel niti do policije, da bi ga kdo kaj vprašal. Ne. Kaj šele do tožilstva ali pa če je sred drugega. Na 180 milijonov ni panike v naši državi, če si iz usporednega mehanizma po kuku. Potem vsi klikarji po pravni državi očitno odpovejo. V knjigi pa veliko pozornosti namenjate tudi podružnicam NLB. Ne? V preteklosti se je zvezi s spolnim poslom menja predvsem RHB Frankfurt pa RBS New York. Te podružnice so res bizarna zgodba sama po sebi. Ne? Jaz popisujem Interfinanc Cirih, ker je direktno generiran iz usporednega mehanizma leta 1989. LHB Frankfurt, ki je generiran iz usporednega mehanizma za svojo predhodnico Credex München in še balkanske podružnice, pa tudi LBS. Ne? In kar je predvsem presenetljivo pri teh bankah, ki so bile podružnice v tujini, je neverjetna želja po pranju denarja kriminalnih struktur. Jaz v teh zgodbah ujamem recimo like iz državnega tihotapstva v Črni gori v času, ko je bil Milo Đukanović tam kralj države. Ne? In noter je tudi sklic v dokumentarcu, boste pa videli, dejansko obtožnica italijanskega tožilstva zoper Mila Đukanovića in ostalih zaradi šverca cigaret, kjer pa je poseben oddelek namenjen LHB-ju, kamor se je spravljal denar, ki ga je pošiljala Sakra Korona Unida, zato, da so plačali črnogorske cigarete, ki so jih te pripeljali v italijanski bar. Potem imam dve epizode v knjigi popisane o tem kralju kokaina Darku Šariću, ki je v NLB Beograd in NLB Novi Sad prav denar in so ga pri temu dobili. Potem imam epizodo o Interfinanc Cirihu, ki je sodeloval v veliki meri do kreditne izpostavljenosti 83 milijonov evrov, do družbe Invej, ki je pravzaprav bila ekonomski odsek surčinskega klana, ki pa je znam po temu, da je sodeloval pri načrtovanju in izvršitvi umora srbskega predsednika vlade Zorana Đinđića. In to mislim, da je najbolj dno od dna, kar smo lahko ugotovili primarno tudi na preiskovalni komisiji, da pravzaprav slovenski bančni sistem se je srečil z roko v roki z balkanskim kriminalnim podzemljem. Knjige pa ne končate s pranjem iranskega denarja v NLB, ampak je v bistvu začnete. Ne? Zakaj, kaj nam pove ta primer Farok, ki se je začel dogajati konec leta 2008, a ne včeraj, ko smo bili v Kočah in smo gledali to predpremiero tega filma o sporedni mehanizem globoke države, moram reči, da sem še osebno malo bolj zaštekal stvari. No. Ja, zdaj, ta iranska zgodba je šokantna iz parih pogledov. Predvsem zaradi tega, ker razkriva zgodbo o tem, kakšne so pravzaprav institucije, ki jih imamo v tej državi. Ne? Gre za to, da je popolnoma odpovedala regulacija, da je cel posel tekel mimo zakonodaje in celo internih predpisov v banki. Še več potem, ko je posel bil razkrit, ampak ni bil razkrit pri nas. Tu je obveščevalne službe so začele pošiljati v Slovenijo po izvedbe, kaj mi počnemo, kaj se to dogaja tukaj. Šele takrat jih je začel malo skrbeti. Takrat se sproži par postopkov.
postopek na uradu za preprečevanje pranja denarja. A? Že s tem, kar sem zdaj povedal, si lahko mislite, kako je to izgledalo. Vse so naredili, sam da ne bi nič preiskali. A? Potem je to šlo na policijo, kjer je absolutno frapantno bilo vse od začetka do konca. Ne? Niso naredili niti obiska na Novi Ljubljanski banki, da bi informacije dobili, kdo je ta Iran, kva tam počne. Medtem, ko so oni to preiskovali, ko Bojagi je on odpiral nove račune, minil je nekaj mesecev, 6 mesecev natančno, potem, ko je bilo že uradno znano, da je to na embargo listi in da nimaš kaj s temi modeli poslovati, so še vedno poslovali s temi modeli, pa policija še vedno nič ni vprašala. Tožilstvo so zamolčali, da se sploh karkoli dogaja. Ne? Potem je bila Banka Slovenije, ki je razkrila, da ona pranja denarja sploh ni pregledovala. Si mislim, dobro, v redu sem, kaj ste vi Banka Slovenije ali smetnjak. Ker od smetnjaka ne pričakujem, da regulira bančne posle, od vas pa pričakujem. Ne? V glavnem, nič se ni išlo in preiskava se kar naenkrat zgine. Zgine, nič ni rezultata, ben ni razisku, nič zgine. In potem 2017 preiskovalna komisija odlogarja to odpre. Od Medvendorferja to nadaljuje preiskovalna skupina, državni zbor se z vso zgodbo seznam in brez glasu proti izglasuje, da lej, to poročilo morajo jeti naprej, to je škandal. 2020 tožilstvo in NPU sklenete, da je to vse kul, da pač transakcije namenjene Ani Karenini pa Supermanu so poslovne transakcije. Da so poslovne transakcije, ki temeljijo na ponarejeni dokumentaciji v redu, da so poslovne transakcije tudi transakcije, ki se v ZDA končajo z sodnim epilogom. Da so poslovne transakcije transakcije, ki so šle v dokazano v financiranje iranske proliferacije, nakupa blaga za dvojno rabo, nakupa prekurzorjev za bojne strupe. A? In to je pa ta del, ki je pa after party zdaj. Ne? Zdaj nas preklet lahko skrbi, če imamo tok neuporabno in retardirano tožilstvo in NPU, da so za njih poslovne transakcije super in da so to poslovne transakcije, če pa je poslovni subjekt, ki je to izvajal, na embargo listi. Ker res te skrbi nas lahko iz enega samega naslova. Mi imamo zdaj eno zgodovinsko blokado, tako še nikoli nismo videli ekonomsko, Ruske federacije. Ne? Ali bi mi radi ob tok mrtvih regulatorjih in tok retardiranim NPU-ju in tožilstvu postali znani potem, da pa zdaj za Ruse peramo denar. Ne? Mene to skrbi, zaradi tega, ker lekcije iz iranskega primera nismo vzeli. Ne? Še morda zadnje vprašanje z moje strani. Ja. Kaj nam torej, ta vaša knjiga Vzporedni mehanizem globoke države pove o bistvu Socialistični republiki Sloveniji in zdajšnji Demokratični republiki Sloveniji? Kaj je po vašem torej, glavno sporočilo? Zagotovo pove o Socialistični republiki Sloveniji, ne? Da je vsaj vrh partije že praktično takoj po vojni razumel, da je njihova ekonomska politika navadno sranje. In so ga poskušali rešovati z vsemi možnimi obvodi in s tem zgradili usporedni mehanizem. Ko so pa zgradili usporedni mehanizem, so pa razumeli, da lahko na neformalen način zlorabijo institucije, tako da ta usporedni mehanizem uporabijo za dosego svojih ciljev. Kar se je pa videlo leta 1989, ko so dojeli, da bo oblast šla, da so se časi zamenjali. Ampak, če bojo imeli denar, če bojo imeli finančno moč, se lahko vrnejo na centre moči. In tukaj so brihtno uporabili usporedni mehanizem. In ta denar je potegnil ven zato, da so usvojili oblast v času privatizacije. Ker bodimo realni, tam, kjer je denar, tam je moč. In oblast. In oblast, ja. Hvala. No, s tem smo nekako prišli vprašali v današnji čas. Ne? Zato bi še ostalim sogovornikom, gospa Hrveja, gospod Rado Pezdir nam je sedaj razgalil tako imenovani usporedni mehanizem globoke države, ki se je v veliki meri obdržal še v času tranzicije, pa tudi na novo regeneriral. No, zdi se mi, da je bil v zadnjih 2 letih ta mehanizem kljub vsemu vsaj delno nekoliko načet. Kako bi vi ocenili delo sedanje desno-sredinske vlade in na drugi strani leve opozicije?
Lep pozdrav mojem imenu. Ja, tako kot že sem, vse čestitke velik pokon, da ste to raziskovali. Jaz kot magistra ekonomije in kot doktor ekonomije isto dobro razumem vse te tudi ekonomske pojme, tudi prihajam iz realnega podjetniškega sektorja, tako da meni to zelo znano. Kratki odgovor na vaše vprašanje. Zdajšnja vlada, te dve leti v tako težkih časih, to, kar je ta vlada zdaj naredila, in predvsem, ker se zdaj ponovno pač trudimo in se že trudijo, jaz pač sem nova na politični sceni, zdaj kandidiram za kandidatko, a ne? Vlada ima velike načrte na tem področju in sicer predvsem na tem področju gospodarskega kriminala in predvsem bančnega kriminala se bojo pač veliki mehanizmi pač vzpostavili, da se pač takšne, da bom grdo rekla, svinarija ne bi več počela. A veste, jaz kot prihajam iz realnega podjetniškega sektorja, ker smo si sami vse ustvarjali moji starši, da tako bolijo pač te stvari, te grde stvari, da na drugi strani ne, pa tak denar kroži in v bistvu ni na pravih mestih in v bistvu delo, trdo delo ljudi ni cenjeno. Pa še ena stvar, zdaj mi zelo intenzivno hodimo po terenu, obiskujemo svoje volivce in predvsem toliko zgodb, ko jih slišimo zdaj, jaz osebno ne morem verjeti, da so to ljudje stari 80 plus, ki so si dovolili zdaj v teh časih, najbolj tudi zaradi pač vsega tega informiranja, ali pa tudi, ko so se odprli, ko so videli, da vlada je na njihovi strani, ali to, ko so oni si zdaj dovolili odpreti, jaz jokam z njimi, to so tako težke zgodbe zadnje, pa to govorim, moj okraj volilni je Mengeš, Domžale, Trzin in to okoli, pač ta okoliš, toliko težkih zgodb, toliko v bistvu uničenih podjetij, toliko pobranega premoženja, da se tri generacije še niso od tega pobrale. In v bistvu te ljudje vidijo zdaj upanje, da si želijo, da gre pač ta naša vlada naprej in da ta desna stran, ta prava, da tista leva, pa vsekakor ne. In da jaz tako po mojem mnenju vidim, da se za moje pojme večina strinja s tem, da pač levo stran je treba enostavno ustaviti in jaz upam, da bojo res te volitve zdaj 24 zgodovinske za nas, pravzaprav za delovan narod, za pošteni ljudi, za enakopravnost pač v naši državi, ker to pač, jaz mislim, da več nikamo ne bi. Gospa Haleja, na tem mestu pa bi vam zastavljeno čisto preprosto vprašanje ali pa tudi ne. Zakaj ste se odločili za kandidaturo na letošnjih državnozborskih volitvah? Čist kratko. V prvi vrsti zato, ker sem sprejela povabilo, ki mi je prišlo pravzaprav iz neba, bi človek rekel, ampak očitno obstaja višja sila, ker sem jaz v prvem valu epidemije, so se meni tako malo rdeče lučke že vklople, ker sem poslušala pač to, kako ljudje razmišljajo, kako ne razumejo, da je pač COVID na en način vojno stanje in da je treba izbirati med manjšim in večjim zlom in se treba pač odgovorno obnašati. In potem sem jaz tako pač razmišljala vse te vale, ki vemo, koliko jih je bilo do zdaj, a ne. Neki lahko bom najviše s tudi svojim znanjem doprinosil, mogoče pač z enimi malo mladostniškimi pač očmi ali pa z tega drugega kota zornega, kot recimo podjetništva, ker se morate v življenju v bistvu vsakodnevno prilagajati, truditi, a ne. Da bi pa jaz tudi lahko in potem je pač znanec poklical in rekel, če bi pač bila pripravljena in sem pač tako rekla, ja. In zdaj smo tle, kaj smo, se trudimo, delamo in jaz bom dala vse od sebe, da se bo slišal, bistu, da bo pač res v Sloveniji zavladala pravičnost pa enakopravnost. Za mlade, za starejše, za podjetnike, za vse. Bistvo ste mi že skoraj odgovorila, ne, sem skoraj vprašal, torej zakaj se boste zauzemali, če boste izvoljni za poslanko Državnega zbora Republike Slovenije? Ja, prva stvar je sigurno zagotovo, da bomo vsi enakopravni in da bo pravičnost spet vladala v Sloveniji. Predvsem si želim, da bi bilo zelo lepo poskrbljeno za starejše, ker mislim, da si to zaslužijo, da smo mi lahko danes tukaj, ker smo pač mlajši, so zadolženi, so v bistvu vse zahvale starejši populaciji, gospe vidim, da ki imate spredi, se pravi še naši predniki, to je ena stvar, druga stvar si zelo želim, ker iz podjetniške družine prihajam, si zelo želim, da ponovno ta razcvet, ki je v bistvu že
ta vlada tudi veliko dela v to smer. Mala in srednja podjetja, v bistvu, da dobijo prijetno okolje, okolje, kjer se lahko razvijajo, ker pač podjetništvo je tisti razvoj gospodarstva, kjer potem lahko blagajno mi polnimo za socialo, za zdravstvo in tako naprej. In pa seveda predvsem za mlade, da se čim več zgradi teh neprofitnih stanovanj. Vemo, da bo vlada, trenutna vlada, zdaj 5000 stanovanj zgradila in sicer ne samo v Ljubljani, ker ni samo Ljubljana Slovenija. Ne? Prejšnje vlade so tako zelo veliko govorile, pa niso veliko na tem področju naredile. To so pač te moje glavne smernice, ne? Predvsem pa bolj tudi gospodarstvo. Tako. Hvala. Gospod Vladek, vas bi povedal nekaj prosil, da mogoče za če bi še kaj dodali glede ocene današnjega stanja, pa v bistvu bi vas vprašal, katero problematiko bo prihodna vlada morala po vaše izpostaviti in jo pričeti v bistvu nekako urgentno reševati. Ja, zdaj, kar se tiče trenutnega stanja oziroma vrnil bi se na začetek, ko je ta vlada začela s svojim delom. Ne? Roko na srce smo bili vsi, bom rekel, državljani takrat kar v nekem šoku. Ne? Tako kot je že kolegica Karle rekla, do naprej nas je nekaj, česar nismo poznali. Ne? Bili smo v nekem strahu, vlada je pa korajžno nastopila, se pravi, jaz osebno moram reči, da sem bil na začetku zelo presenečen, kako smelo oziroma kako, s kakšnimi idejami je prišla ven, kako ta problem reši. Če se spomnimo leta 2008 oziroma preko takratne krize, ko smo se vsi za preko žepe držali, pa bog ne daj, da bi kdo kakšen denar dobil, a ne, je bila zdaj preko politika ravno čisto drugačna. Ne? In mogoče tako gospa Herle kot jaz prihajava iz podjetniškega okolja, ne? Razumeva, da če bomo ustvarjali, potem bomo lahko tudi delili. A ne? Če pa ne ustvarjamo, potem pa tudi ni kaj deliti. In ta vlada to razume, oziroma je razumela in je dejansko stopila na stran gospodarstva, oziroma na stran tistih, ki delajo. Zato so tudi vse pomoči, roko na srce, najbrž ne 100%, vsi niso dobili tega, kar so si želeli. Ne? Ampak večini je pa pač vlada pomagala. In ravno danes je bila informacija, da je padla za brezposelnost pod 60 000, se pravi, tega v Sloveniji še nikoli ni bilo. In če tega ljudje ne razumejo, oziroma če jim to niso zadosti jasne številke, plus vsi ostali kazalniki od rasti bruto domačega proizvoda, tudi Evropa nas umešča v sam vrh na drugo mesto po uspešnosti spopadanja, jaz res ne vidim več argumentov, kaj še ljudem pokazati, povedati, če pač tega ne razumejo, potem se jaz bojim, da nam ni pomoči. In če jim to ni zadosten razlog, da da zaupanje preko tej vladi še za en mandat, ker če ga bo dobila, verjamem, da bojo stvari šle močno na bolje, potem se pa res bojim, da nam ni pomoči. Kar se pa tiče, ko ste vprašal prve oziroma najpomembnejše naloge, jaz mislim, da je zdravstvo. Mogoče tudi, jaz rekom vedno tako izhajam iz nekega praktičnega vidika, tudi sam sem v letih, ki pa mogoče te že zanima, če imaš kaj kakšnega zdravnika, ne, in ko dobiš recimo konc januarja pošto, da si pač brez osebnega zdravnika, ne, ko dobiš žena, hčera, da je brez ginekologa, ne, potem se vprašaš, ne, če ljudje ne bomo imeli zdravstvene oskrbe, potem so naši načrti o razvoju države, gospodarstva in vsega skupaj nimajo smisla, ker če ne bomo imeli ljudi, ki bodo to sposobni uresničevati, ki bodo zdravi, ki bodo lahko delali, potem nam je to vse zamani. Tako kot je gospod Sojmenjak omenil že v sami preko njegove predstavitve, ne, dejstvo je, da vsa ta leta, da so se ogromne količine denarja in zdravja odtekala. Se pravi, tej stvari se že delno, bom rekel, je stopilo na prste, pa najbolj še ne čisto. Ne. Tako da jaz verjamem, da se te stvari da urediti in to po mojem bi mogla biti ena izmed prvih nalog bodoče Kar pa, ali morda menite, da bi bilo tudi recimo rešitev za vse probleme, kot je recimo včeraj v predvolilnem soočenju povedal Robert Golob, predsednik Gibanja Svoboda, da bi imeli v primeru njihove zmage brezmesne dneve. Mislite, da je to rešitev?
No, to sem danes na Twitterju napisal, ne. Mi, ki smo malo, dobro, nimam se še toliko za starega, ampak rečemo, da smo malo starejši, se še spomnimo par ne par. Ne. In jaz sem napisal, ne, očitno bomo vedeli par ne par najprej za meso, a ne, potem bomo za kruh vedeli, pa na koncu pa še za vodo in potem imamo teden, imamo rešen, pa s hrano tudi nimamo težav, samo ne bomo imeli. Ne. Tako da, lejte, to je, mislim, to je za moje pojme neumnost. No. Mislim, da v današnjih časih na tak način razmišljati, mislim, če se tak šel zasluži biti predsednik vlade, lejte, potem nam res ni pobočina. A bi morda še kdo bi dal, glede na te vrhunske zamisli? Mislim, da ne, da že publika smihom se bo vedela. Gospod, ja, gospod Gnadek, to bi vas še vprašal, kaj bi vam pomenilo to, če bi bili izvoljeni za poslanca, ne? Kaj bi bilo lahko pri tem vaša dodana vrednost, kako bi lahko pač v Državnem zboru Republike Slovenije v bistvu konstruktivno vplivali na to, da bi Slovenija šla še naprej po pravi poti? Jaz si predstavljam pač biti poslanec kot neko poslanstvo. Ne? Kot prvo, že samo dejstvo, da te morajo ljudje izvoliti, ti vse pove. Ne? In če preko te izvolitve ne znaš ceniti oziroma ne znaš ljudi zastopati tako, kot se gre, potem pač tega nisi vreden. Ne? Zdaj pa prihajam iz lokalnega okolja, sam sem zdaj že drugi mandat, tudi občinski svetnik pa podžupan občine Trzin, se pravi, poznam problematiko v lokalnem okolju, tako da jaz sebe kot poslanca vidim po eni strani kot neko močno vez med lokalnim okoljem in med državo, ker država dostkrat zgubi stik z lokalnim okoljem. Zdaj, no, se, če se spomnite, recimo, koliko let so občine bile boj z državo glede povprečnina. Ne. Prejšnje vlade niso razumele, da en breku velik del razvoja države sledi na občina, se pravi občine dejansko denar dobro porabijo, se pravi, za stvari, ki jih občani potrebujejo, ne, tako da to je ena taka stvar, ki se mi zdi zelo pomembna in aktiven, reko, poslanec iz lokalnega okolja, ki zna poslušati oziroma zna prepoznati potrebe lokalnega okolja in jih, reko, na državnem nivoju tudi zagovarjati, jaz mislim, da je velika dodana vrednost. Kot drugo pa tudi sam prihajam, reko, dolga leta sem bil delojemalec v zasebnem sektorju, v gospodarstvu, celo življenje namreč delam v gospodarstvu. Zadnjih 10 let sem pa tudi samostojni podjetnik, tako da razumem, kaj se pravi, bom rekel, denar zaslužiti z lastnimi rokami. No. To mi je pa neka druga smer, da je pač treba na državnem nivoju pač razumeti, no, pa kot sem prej rekel, ta vlada razume, a ne, da brez uspešnega gospodarstva na vseh nivojih, kot mikro, malih, srednjih in velikih podjetjih, kakor jih pač imamo v Sloveniji, ne, da to je pač edino, kar lahko pripomore k prosperiranju Slovenije. No, in še nekaj lahko dodamo, ne, da mi pač ni jasno, oziroma ta filozofija, kdaj bomo dojeli, da je javna uprava servis gospodarstva in enostavno ni logično, da imajo javno upravi 30% više plače kot gospodarstvo. Jaz razumem, da javno upravo absolutno potrebujemo, se strinjamo, ne? Ampak bi mogla biti odvisna od gospodarstva, uspešno gospodarstvo, dobro plačeno gospodarstvo, dobro plačeno javno upravo. To bi moglo iti eno z drugim. To je moje mnenje. Hvala. Gospod Želak. Za vas imam še eno vprašanje. Ne? Če se ne motim, ste vi uradni predlagatelj obeh kandidatov. Zakaj ste se odločili ravno za Njurma? Zakaj menite, da bi bila dobra poslanca? Ja, vedete, rada tako znam že vrsto let, z njim sodelujem že, mislim, da vsaj 8 let, ne, na zelo intenzivno, tudi na medobčinskem nivoju. To sodelovanje je obrodil tudi marsikakšen kakšen zelo pozitiven rezultat. Kar se tiče pa Julija je pa tudi nek nov veter, ki je prišla med nas in računam, da kot podjetnica, na katerem ne bi ta naš gospodarstvo slonil, moje osebno mišljenje, no, da je slovensko gospodarstvo tisto, ki mora na malih in srednjih podjetjih v sloneti, ne pa to, kakor na velikih podjetjih, to pač je moje mišljenje. Mislim, da se je tudi izkazali v preteklosti, da ko pride do nekega zloma, se hitreje obrnejo mala in srednja podjetja, ne pa velika državna podjetja.
Tako da jaz mislim, da je sta kandidata odlična. Moram priznati, da nisem sam jaz predlagatelj. Tudi kolegi iz odborov, iz Moravč, Minkša, Trzina in pa Lukovice, tako da vas lahko dopolnim, torej vseh pet nas se je nekako obrnil na te dva kandidata in mislim, da je to tono, da računamo na njih. Hvala. Hvala vsem mojim sogovornikom. Zdaj pa, če ima morda še kdo iz občinstva kakšno vprašanje za naše goste, izvolite. Ja, zadej, gospod, ja. Viktor Hibar iz Nikša. Ne prvo, doktor Kozdi, vsake čas. Hvala. Tole je ena prv prodajanih knjig, ampak se točno zavedam, da ključek nikoli ne bo pokril vaših sprostov. Ja. Namo li časa. Ampak zanima me pa sledeče. Vi v tej knjigi, mislim, jaz sem nisem prodal, sam spremil sem eno par vaših nastopov na različnih televizijah, kjer ste to predstavljali. Vi zelo konkretno obtužujete Ivana Kučana, potem ti mačka, tako naprej, mislim, polno ljudi, no, da je tako, da naštevam pa rada. Če bi mene nekdo obtužil, če bi mojega očeta nekdo obtužil, pa bi pripričal, da to ni res, ne? Ja. Mogoče neko bi poslužil nepravnih donov, še vsaj pravnih sredstev. A ste doživjeli kakšno repliko na to, da se kdo tožil, ali mislim, dokazval, da tisto, kar mi govorite, ni prav. Ja, najprej hvala za pohvalo. Potem, jaz ne preko, da sem jih obtožil, ampak sem soočil te ljudi z dokumenti, ki jih implicirajo v te dejavnosti, ne, kar pomeni, da sem jim dal javno vprašanje, na katere pač treba dobiti odgovor. Ne. Zdaj, to, kar je v knjigi, gledajte, samo 100 strani dokumentov sem zraven dodal, ki kažejo, kako zelo resno in strukturirano je njihovo delovanje bilo. In zelo težko plavamo mimo tega. Ne. In do zdaj ni bilo nobenih tožb, ugovorov, ni česar. In jaz verjamem, da bi bilo to paradoksalno, ker na koncu dneva, če bi mene nekdo iz te ekipe tožil, bi se na sodišču izkazali, da toži dokumente, ki jih je sam podpisval ali pa ki jih je dobival v vednost. Ne? In mislim, da zaradi tega razloga pač plujemo tako, kot plujemo, je pa pač očitno, da nočo prideti nasproti v komunikaciji oziroma v debati. Kar je neverjetno, zaradi tega, ker to je naša zgodovina, ki je spravljena v arhivu, ampak je zdaj spravljena v javnost. Ne? Meni je samo bizarno, da imamo toliko zgodovinarjo in je mogel ekonomist jed v arhiv, da je prišla naša zgodovina na plan. Zdaj naša zgodovina je tukaj, kakršna je, takšna je. Tudi, če se oni ne odzivajo, pa če se histerično odzivajo, tudi ko je. To je skratka, reakcija nobena, ne? Ne, reakcija nobena. Reakcija nobena. Ja, morda, ja, kar izvolite, ja. Ja, kar izvolite. Ja, pa dobro, ja. Miroslav Naglič, eno vprašanje, gledajte, nekako v tistem času, ko so bili spuščeni balkanski bojevniki, ki sem jaz govoril z enim kolegom dela na notranjem ministrstvu, pa sem malo poprašal, kako je to možno. Pa mi je odgovoril nekako v smislu, gledajte, kar smo mi dokazali, zbrali, so na celem svetu veljavni, edino pri nas je 20 milijonov razlogov, da niso veljavni. Torej, zanima me vaše mnenje o tem, ne? In verjetno se ta zgodba, ki jo vi opisujete v tej odlični knjigi, ja. Super, da ne, da ste se tega lotil, se očitno nadaljuje. Ja. Pa me zanima. Ok, hvala za vprašanje. Zdaj, moj problem je, ker jaz malo preveč vemo v tej zgodbi, pa ne morem to povedati, ker so informacije take narave, da jih pač ne morem javno dajeti ven. Je pa zelo ta zgodba o balkanskem bojevniku in te opustitve dokazov, ki so smiselni, ne, kažejo na neke resne težave, ki
ki so bile v obveščevalni službi slovenski, ne? V navezi z kriminalistično službo. Ampak zgodba je res zoprna, ampak žal ne gre več povedati kot to, ker ni možno. Vsekakor pa so te prakse z kriminalom neobičajne. No? Jaz nisem še videl, vsod razumem, da so kakšne taki poganki institucionalni, ki sežejo do kriminala ali pa ki si dajo roke s kriminalom. Ne? Italija je bila vedno znana po temu, enako Srbija ali pa Črna Gora, ampak da imamo mi to kradi kriminalce, pa da jih pravzaprav obožamo pa ujčkamo, to je pa praktično neverjetna zadeva. Ali pa da jih zalivamo z denarjem iz državnih bank. Ne. A to drug del vprašanja je bil pa, malo sem se zgubil zdaj. Vaše mnenje, se bo ta zgodba očitno... Ja, lejte, mi definitivno rabimo neko politiko, ki bo znala upravljati z državo na ta način, ne, da bo stabilizirala institucije in da bo enostavno prečistila institucije koruptivnih elementov. Ker to, da imamo mi 5 milijardno škodo od usporednega mehanizma v bančnem sistemu zaradi banksterjev, ne, pa nimamo nobenega obsojenega, pač kaže, da imamo institucije gnile in politika naslednja, ki bo upravljala z državo, mora pa to vprašanje načeti. Moramo zdaj malo razmisliti, da hočemo mi imeti NPU pa tožilstvo, da je tam nekompetentni pa korumpirani idioti sedel, ne? Ali zato, da sprocesiramo gospodarski kriminal najhujše vrste. Ker 5 milijard evrov je pa velik denarja in je to državo res velik stal, da smo to denarja zgubili. Da smo pokrili posledice bančnega kriminala in nobenega epiloga iz tega, to je pa depresivno. To se ne sme več dogajati in konc. Če ne pa sam pač rečemo, ta država je enostavno, to je tuga pa v lasti kriminalca. Ja. Hvala, še boš nekaj vprašanje, ja mišljam gospod še. Hvala. Silo Hrvat, tudi jaz. Ja. Hvala za to dokument, to pravzaprav ni knjiga, ampak to je dokument, ki ima veliko vrednoto in razkriva strahotne stvari preteklih desetletij oziroma mnogih desetletij, pol stoletja in več. Zanima me, kako so ti dokumenti prišli v arhiv, pa da so nas sploh dovolili priti do teh dokumentov. Ja, zdaj do leta 90 je bilo to vse na službi državne varnosti. Potem krene ona velika akcija uničevanja dokumentov, ne, ki se več ali manj zaključi tam okoli 15. 17. maja 90, ko nastopi Demosova vlada in ko imamo ustavodajno skupščino. In potem vse, kar je ostalo neuničeno, se prenese v arhiv tedanje varnostno-informacijske službe, ki se potem preimenuje v Sovo. In to je v Sovinem arhivu do leta 2007, ko se v DZ-ju odloči, državnem zboru odloči, da je ta arhiv del slovenske zgodovine in kulturne dediščine in da mora iz Sove jeti v arhiv Republike Slovenije. Tako nastane znameniti arhiv Republike Slovenije 1931 Republiški sekretarijat za notranje zadeve Socialistične Republike Slovenije, po domače Udbovski arhiv. In od takrat dalje, od 2007 po kosih, ne, se to predaja, je to v arhivu Republike Slovenije in tam nas je polene par, ki se pasemo po teh arhivih, ne, in delamo na teh zgodbah. Ne. Zdaj, moj pomislek je seveda dosto 80-ih let je uničenih, ne. Ker je jasen, da se je uničeval najprej tisto, kar je bilo najbližje aktualni politiki, ki je pol preživela tranzicijo. Ne? Ampak če bi bili celi arhivi, jaz mislim, da bi bilo to enostavno pošasten v pogledu to, kar je bil sistem in to prav preko njihovih oči, ker so oni te dokumente delali. Ne? Mestoma so pa veliki kosi dokumentacije ostalne, nek so po 10.000 strani in so rekonstrukcije res dobre potem lahko. Ne. Ampak to bolj, ker gremo proti nazaj, jaz imam tukaj še poslovno poročilo
ekonomskega oddelka Udbe iz leta 51, kar je vrhunsko branje. Ne? Ekonomski oddelk razdeljen na legalno pa ilegalno trgovino. Ne? Vse številke, vse podjetja, res, ko bi gledal poslovno poročilo enega podjetja. Ne? Vse v detalj, tako res prav lahko imate noter pogled v to, kako sistematično so imeli radi usporedne mehanizme pa kriminala. Ja. Še kakšno vprašanje, izvolite. Nataša, hvala, vi ste vzime. Najprej iskrene čestitke in zahvala za neverjetno delo, ko ste ga naredili in to sam. Hvala. Lepa hvala. Hvala vam, hvala vam. Zdaj, glede na to, da vse argumentirate, to je nemogoče oporekati, deluje se pa tudi drugače, bi vas opozorila. Ja. Bodite previdni. Jaz imam osebne izkušnje iz 90-ih let, tude stvari. Sam takrat mi niti verjeli niso, danes se to javno dela. Ja, ja. Takrat je bilo pa tako, da ne, mi je uspel preživeti in firmo rešiti. Hvala vam. Bile so pa grozne. Ja. Bodite previdni. Ja, hvala vam tudi za ta pomislek. Iz te knjige, da sem jo brala. Ja. Se jo je kar težko brati, sem se težko pregrizla. Ampak so mi zdaj jasne stvari, ki mi pa takrat niso bile. Ja. V 70-ih letih. A veste, da mi... Se spomnim firam, recimo Fimek Sminka, ki šlo se preko njih. V Trstu so bile firme, preko katerih je vse, kar je bilo z Italije prihajalo. Isto Adria Commerce Koper, ki je bil v teh špilih. Zdaj je meni ta mozaik zelo jasen. Takrat se je samo vedel, da nekaj je čudno, kaj več pa nismo mogli razmisliti. Veste, da mi Mazdo reče, da ko prebere knjigo, ne, da je kaj delal karijero v 70-ih pa 80-ih, tam jo je začenil, mi reče, a veš, da je bilo meni skos nejasen, zakaj neke stvari delamo. Ne. Zdaj pa, ko vidim, spetiče perspektive, pa ima smisel. Ne. In zato je usporedni mehanizem lahko deloval, ker je bil do zgori voden in vsak, ki je bil v nekem operativnem delu tega, ni vedel, kaj počne. Ja. Pregledal ni bilo. Enostavno se mu je čuden zdel, ampak če to fura dalje, furite dalje. Ne. Kar se pa tizga, da prvega dela tiče, meni ni česa strah, kdorkoli se bo name spravil, se bom spravil, tako kot sem se vedno do zdaj, desetkratno nam ga nazaj, ker jaz sem sposoben najdeti vse malverizacije in finančne golfije in absolutno ni problema. Mene mladina, prostite izrazu, ujebala pred 10 leti, jaz sem jo kle razjebal. Tako da to ne bo upozorilo vse kretena. Še jaz eno vprašanje, se pričujem. Glede na to, da je to prepleteno, vi govorite v glavnem o slovenski Udbi, ampak to je bilo, tudi Udba je bila del skupne države, kot ste prej rekel, vsaka Udba je bila specializirana za določen, za določeno vrsto blaga. Kako so pa mogoče ostale republike, kje so pa arhivi ostalih republik? Ja. So isto ravnali kot mi? Ja. Ali je kje kaj več? Jaj, jaz sem bil v Hrvaškem arhivu, cel ga sem predelil, pobral, koliko se je dal ekonomskih zadev. Tam je fokus v glavnem na INI in hobotnici, ki jo INA oblikuje in ima isto usporedni mehanizem. Ne. Srbski arhivi so taki, kot so. Ne. Po moje tam, ki je zvezdni arhiv Udbe, ni kaj dramatičnega, ker se je pošiljal to, kar se je doma naredil, ne, zato, da so se seznanili. Bil, bistveno bolj zanimiv bi bil arhiv kontraobveščevalne službe JLA, ki pa je zaprt, ker ga je nasledila srbska vojska. Ampak tam je glavno ime Genex. Ne? In v nekih iteracijah na OTVL je Genex še vedno živ. Skrbel, tudi tam usporedni mehanizem deluje. V primerjavi tega, kako kompleksno je to nastalo in kako sistemsko je bilo uporabljen za to, da se preživi po letu 90, je pa slovenska partija bila prvak na Balkanu. Ne? Tudi Hrvati pa Srbi niso uspeli tako izvesti na tak način. Ne? In tudi velik fokus, to je pa iz delovodnikov uprave državne varnosti pa službe državne varnosti,
je razvidno, da je proporcionalno bistveno večji del uslužbencev UDBE v Sloveniji delu na ekonomskih zadevah, kot je na Hrvaškem pa v Srbiji. Si kaj še več za odgovorit, ampak recimo, da je takole malo za fi in kako bi to bilo. Ja. Ja, ja. Hvala. Ja, glede na, na to, da naša Štefko zunaj pred vero prodaja naše knjige, knjige tudi naše založbe, bi samo čisto res na kratko naštel nekaj knjig, ki smo jih izdali v zadnjem času. To je recimo knjiga Tadeja Ijana, Ali je naša civilizacija ogrožena. Potem Radovan Cerda, ki je izdal knjigo Svoboda in upanje, to je znani ljubljanski odvetnik, ki pa piše bolj zgodovinsko zadevo. Potem izdali smo Pratiko 2022, to so jo skupaj, skupaj spravili Vinko Vasle, Lan Sevšek in Zlata Krašavec. Potem Miro Petek, recimo napisal trio Adio, Adio pamet o treh vrnih bivših premijerjih. Potem pa športni trener, v bistvu profesor telovadbe Janez Hirk je napisal knjigo Zdrav duh, lev zdravem telesu. Zdaj, mislim, da prejšnji teden pa je išla iz tiskarne še moja knjiga pač za demokratično evropsko Slovenijo proti totalitarizmom. V njej so pač objavljeni moji uvodniki, krati pa na koncu predvolilna analiza supervolilno leto, ne? In v njej je moja glavna poanta ravno ta, da v bistvu se bojo vsi te mehanizmi in te usporedni mehanizmi in v bistvu te nekako ta sistem para države razbil. V bistvu, če bomo v Sloveniji končno prvič po osamosvojitvi drugič zapored dobili desno-sredinsko vlado. Ker zdaj v bistvu te, v tem času teh 30 let smo imeli recimo ne pred Demosovo vlado, pa je bilo potem leve vlade. Potem smo imeli Bajukovo, pa potem spet leve vlade. Imeli smo prvo Janšo vlado, spet leve vlade. A ne? In v bistvu teh omrežij, teh usporednih mehanizmov ni bilo možno razbiti. A ne? So se potem vedno spet na novo regenerirali. A ne? In zdaj moja pač poanta je pač to, da, da v bistvu, če bo, da je pač treba pač tukaj napeti vse sile, da je da pač na volitvah 24. aprila končno res pride do take spremembe, da bo Slovenija šla res še naprej na pravo pot. Toliko. Hvala, še enkrat hvala gospodu Pezdirju, gospodu Deželaku, gospodu Gladku in gospe Herle. Hvala vsem vam za udeležbo na današnjem pogovornem večeru. Hvala tudi vsem, ki ste nas spremljali v neposrednjem prenosu na naši spletni strani www.demokracija.si. Vabljeni ste tudi na našo spletno stran www.vseknjige.si, kjer predstavljamo knjige naše založbe. To je vse z moje strani. S tem zaključujem današnji pogovorni večer. Hvala vam in želim vam lep večer še naprej. Srečno!